Vârt. Sajenje in vrtno orodje. To je naš vrt. Pod to belo kopreno so posejana semena solate. Tukaj pa smo posejali sadike, ki smo jih kupili v trgovini. Kot vidite, je naš vrt blizu hiše. Na našem zelenjavnem vrtu ne raste samo zelenjava, temveč tudi rože. Sedaj imamo že prvo solato, posejano solato. Tukaj, kjer so te grbince, smo dali krompir. In danes boste videli, sem presadila jagode. Za delo na vrtu potrebujemo različno orodje. Poglejmo si, katero. To so grablje, obstajajo različne. Leve so za grabljenje trave suhe in so lesene. Te pa so kovinske. Z grabljami grabimo. Lahko grabimo suho listje. Lahko pa tudi zemljo, če jo želimo zravnati. To sta motiki. Motika ima en del, s katerim kopljemo, in en, s katerim delamo luknjice. To so vile. Vile imajo ostro konico. In z njimi navadno nabadamo ali pa obračamo seno. To je lopata. Lopato uporabljamo za kopanje. To je zalivalnik. Nekaterim doma mogoče rečete tudi žlafador. Pravilno slovensko pa mu rečemo zalivalnik. Z njim zalivamo rože in ostale rastline. Zalila bom solato. To so vrtne škarje, z njimi režemo in obrezujemo. To je samokolnica, nekateri po domače tudi rečete kariola. Uporabljamo jo za prevažanje stvari. Trenutno je na njej vreča zemlje in pa lopatka. Presajanje jagod. Danes bom presejala jagode. Potrebujem sadiko, rokavice in pa motiko. Skopljemo luknjo. Vanjo položimo sadiko in jo luknjo spet zapolnimo z zemljo. Vzamemo vodo in zalijemo. Jagodam sem dodala tudi gnojilo, to so te pikice, ki jih vidite tukaj. Poglej si, zakaj še lahko uporabljamo samokolnico.